Spoštovani, lepo pozdravljeni na predstavitvi zbornika veleizdaje Slovenije, razložitev teritorialne obrambe Republike Slovenije maja 1990. Uvodoma bi dal besedo gospodu magistru Božu Predaliču, direktorju založbe Nova obzorja, ki je knjigo izdala. Zanima me, kaj vas je vodilo k izdaji te dokumentarne knjige, ki govori o materi vseh afer z orožjem, to je razorožitvi slovenske teritorialne obrambe maja 1990. Odločitev, da se je naša založba odločila in sprejela pobudo glavnega odbora Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve, pravzaprav niti ni bila težka. Kot večina vas ve, se naša založba stalno trudi izdajati in publicirati tudi tisti del slovenske zgodovine, ki je po našem prepričanju nekako zanemarjen in bistveno premalo publiciran. In tudi ta zbornik je po našem prepričanju nek doprinos, ki bo bolj osvetljiv dogajanja tistega časa. Meni osebno je priprava te knjige pomenila še poseben izziv. Osebno se zelo dobro spominjam tistih časov osamosvajanja in teh procesov, ki so se tedaj dogajali. Spominjam se, kako je tedanja ZSMS, ki jo vodil Jože Školč, pozivala in vodila močno kampanjo za popolno demilitarizacijo Slovenije in to tik pred pričetkom procesa osamosvajanja. Spominjam se dni in dogodkov, ki so se vršili tedaj, ko je začela JLA razoroževati slovensko teritorijalno obrambo. Spominjam se tudi ravnanja nekaterih naših tedanjih vodilnih politikov. Pa vendar, v kolektivnem spominu Slovencev, po mojem prepričanju, ta spomin nekako bledi. Mlade generacije pa teh dogodkov niti ne poznajo, kajti naš šolski sistem je času osamosvajanja namenil bistveno preskromen prostor, po mojem prepričanju. Marsikaj dogodkov iz tistega časa pa niti ni bilo publiciranih. Prepričani smo, da bo zbornik, ki vam ga danes predstavljamo, na podlagi avtentičnih dokumentov, ki so v njemu, bistveno bolje pojasnil dogajanje tistega časa, predvsem pa ravnanje nekaterih slovenskih politikov in luči tega bojo verjetno bolj jasne tudi nekatere današnje afere. S tem bi jaz nekako zaključil ta svoj del, konec konca imamo tukaj dva pomembna akterja tistega časa in verjetno boste bistveno raje prisluhli njim odljivnim besedam. S tem bi se zahvalil vam, ki ste vse udeležili te naše predstavitve in želim, da boste našo knjigo vaši publiki korektno in obširno predstavljeni. Hvala. Torej, z nami sta znana akterja osamosvojitvenih časov, nekdani sekretar oziroma minister za notranje zadeve v času Demosove vlade, gospod Igor Bavčar, in nekdani načelnik manevrske strukture narodne zaščite, nekdani poveljnik specialne brigade Moris, gospod brigadir Tone Trkovič. No, najprej bi vprašal gospoda Bavčarja, ki vidi vzroke za razložitev slovenske teritorijalne obrambe maja 1990. Hvala lepa, lep pozdrav. Mi smo pred časom na okrogli mizi, ki je organiziralo Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve, obširno je spregovorili o tem, po mojem mnenju, ključnem dogodku, ki je v veliki meri zaznamoval nadaljni razvoj celotne, ne samo ideje slovenske osamosvojitve, ampak tudi celotnega razvoja mlade in pravkar osamosvojene slovenske države v letih 90. Sam bi rekel tako, da je namera nekoga, ki razorožuje in v tem primeru jugoslovanske armade, ki je razoroževala, pravzaprav pokaže, da razorožuje tisti, ki želi orožje uporabiti za dosego določenih ciljev. To pomeni, da sama ideja, do katere je prišlo zelo zgodaj in kronologija, na katero vas posebej opozarjam v tem zborniku, v tej publikaciji, ki je objavljena na strani 7, kaže, da je jugoslovanska armada zelo zgodaj začela z celotnim procesom razoroževanja teritorijalne obrambe. Očitno je ocenjevala, da bo orožje in seveda vzpostavitev neke efektivne oblasti,
kjer kar se z orožjem seveda počenja. Tisto ključno, kar utegne bistveno vplivati na nadaljni razvoj razreševanja jugoslovanske krize, ki je bila takrat že zelo, zelo globoka. Mislim torej, da je temeljni razlog za razorožitev slovenske teritorijalne obrambe pravzaprav v predvidevanjih jugoslovanskega vrha, vrha jugoslovanske armade in ključnih političnih akterjev, da prepreči, da bi v nadaljem razvoju Slovenija to svojo efektivno oblast na svojem ozemlju vzpostavila. Namreč vi veste, da je za mednarodno priznanje države ključna efektivna oblast, poleg prebivalstva, monetarne, fiskalne oblasti, zelo jasno začrtanega ozemlja, meja, je tudi ključna sposobnost države, da vzpostavlja svojo efektivno oblast, tista, ki botruje mednarodnemu priznanju. In seveda, v trenutku, ko je jugoslovanska armada tudi fizično še okupirala Slovenijo in bila prisotna z zelo močno vojaško efektivo, je razorožitev teritorialne obrambe treba razumeti prav v tem kontekstu. Se pravi, ni šlo za nobeno slučajno dejanje, ni šlo tudi za nobeno dejanje, ki bi bilo takratni slovenski oblasti, ki je tako rekoč vladala do 16. maja, bilo tuje. Izkušnja, ki so jo imeli z mitingom resnice, je pokazala, da je vojska takrat storila enako. Namreč jugoslovanska armada je ob mitingu resnice preprečila dostop do orožja teritorijalne obrambe. In že na podlagi te izkušnje bi lahko ta oblast predvidevala, kaj se bo lahko zgodilo. Tako kot so bili za nas pekarski dogodki ena mokra vaja celotne zgodbe, so bil tudi takratno ravnanje vojske ob mitingu resnice zelo jasna manifestacija moči in tudi tega, kako in na kakšen način razume jugoslovansko vodstvo in seveda tiste ključne politične sile, ki so takrat stale za jugoslovansko armado, nadaljni razvoj krize v Jugoslaviji in seveda tudi razvoj dogodkov v Sloveniji. Ob tem bi rad poudaril, da tudi sedanje aktualne izjave ključnih akterjev, recimo Tomaža Ertla v intervju za Mladino, dokazujejo, da je bilo slovensko politično vodstvo natančno obveščeno o vsem, kar se je dogajalo. Danes poskušajo seveda s tem dejstvom, da so natančno nadzirali in imeli vse informacije o dogodkih, ne samo o politiki, političnih vrhovih, ampak tudi v slovanski armadi, pravzaprav utemeljevati svoje ravnanje. Pri tem pa pozabljajo seveda, da je bil en ključnih dogodkov prav razorožitev in da slovensko politično vodstvo in takrat tudi predsednik oziroma predsedstvo Slovenije in predsednik predsedstva Slovenije Milan Kučan 4 dni ni s tem v zvezi reagiral. In mislim, da je čas, da bo prišel čas, ko bo moral tudi Milan Kučan pojasniti, zakaj je 4 dni molčal o tej zadevi in pravzaprav ni storil nič, kar bi novi slovenski oblasti takrat omogočalo, da pravilno ravna. Mislim, da je v tem dejstvu in v tej oceni jugoslovanske armade, da je potrebno razdružiti teritorijalno obrambo, potrebno iskati seveda tudi pravilnost njihovih ocen. Iz dokumenta, ki ga imate pred seboj, boste lahko zelo nazorno razbrali, za kakšne količine orožja gre in kaj je takrat realno predstavljala teritorijalna obramba v realnem smislu, kakšno realno politično in seveda vojaško moč je takrat omogočala s to oborožitvijo. In po mojem mnenju bi bilo potrebno tudi na tej podlagi oceniti, ali bi se sploh jugoslovanska armada, če teritorijalna obramba ne bi bila razorožena, odločila za takšno poseganje v Slovenijo, kot se je neposredno po razglasitvi samostojnosti. Mislim, da je z tega vidika ta zbornik in ta knjiga, ta spisek, ta objava teh dokumentov zelo dragocena, ki omogoča ne samo
natančno razbiranje dejstev, ki so bila pomembna, ampak kaže tudi veliko zadrego na eni strani celotne takratne vrhuške teritorialne obrambe in vrsto ljudi, ki so se s tem problemom ukvarjali in ki so seveda takrat v največji večini izpolnjevali ukaze, ki so jih dobili neposredno od svojih nadrejenih. Hvala. Gospod Krkovič, vi ste bil v tistem času načelnik oddelka za ljudsko obrambo občine Kočevje. Kako ste doživeli to razrešitev? Kot vidimo iz vašega zapisa v tem zborniku, ste zelo čustveno reagirali in odločno. Jaz mislim, da sem veliko bolj trezno kot čustveno. Jasno pa, da mi tudi je načelo čustva to, kar se je takrat dogajalo, kajti ko sem prepoznal v dejanjih. Ne? Torej, jaz sem se znašel v okoliščinah proposednih, mislim, da sem imel proposedno srečo, da se mi je zgodilo nekaj takega, če nekoliko na bolj poljudni ravni razložim, kot bi šli na dopust, pa ste pozabili doma recimo neko nujno prtljago, bi se vrnili domov in dobili tatove, ki vam kradejo po hiši. Nekaj takega se mi je zgodilo, to tudi opisujem v tem svojem prispevku, za katerega sem se izjemoma odločil, namreč jaz knjigo strajno delam, že kar leta, če ne kar že v desetletju šteto, imam tega veliko narejenega, lahko bi še zdavni tudi jo izdal, pa jo nočem, zato ker preprosto čutim in ocenjujem, da še ni prišel čas za to. No, ampak ko sem prepoznal v temu, kar se zadnje čase dogaja, skratka, da se želi pod kapo trgovine z orožjem, spraviti vse v zvezi z orožjem, in da se hoče javnosti prodati teza, da je mati afer z, ne vem, kateri vse Sloveniji nekakšna vse splošna trgovina z orožjem, ne, seveda na to nisem mogel, do tega nisem mogel biti ravnodušen. In sem se tudi pri vašem povabilu, da bi temu zborniku nekaj svojega prispeval, odločil mogoče za nekoliko nenavadno potezo, torej knjige nisem nameraval objaviti, objavljati po fragmentih, ampak v tem primeru sem se odločil, da preprosto dam objaviti pravzaprav v osnutku prvo poglavje moje knjige, ki govori predvsem o tem. In bolje vam teh občutkov in vsega tega, kar se dogajalo na samem začetku mojega vstopa v to zadevo, ne morem opisati zdaj. Bi bilo, je pravzaprav nepotrebno. Predlagam, da si preberete moje poglavje. Drugi je do zdaj prebral, me je celo pohvalil, da mi gre literarno pisanje, da ni dolgočasno, da je dobro berljivo, no, morda se boste strinjali s tem ali pa ne. Vsekakor pa je, stojim za tem, je verodostojno in gre za opis mojega videnja, mojega čutenja in vsega v zvezi s tem. Hvala. Gospod Bavčar, kako ste vi doživeli to razložitev? Vemo, da je Demosova vlada bila v skupščini izvoljena 17. maja in takrat so že prihajale informacije, torej da prihaja do razoroževanja. V bistvu ste morali se takoj soočiti s tem, tako kot vaš kolega, novi obrambni minister Janez Janša. No, te informacije smo neposredno po prisegi in že v času, ko je potekalo zasedanje takratne skupščine, dobivali sporadično od nekaterih ljudi, ki so prihajali iz občin. Nekateri stavi teritorialne obrambe so ob ukazu, ki so ga večinoma dobivali ta dan zjutraj ali pa dan predtem obveščali svoje predsednike občin in pa ljudi, ki so imeli pomembne politične funkcije. Nekateri so obveščali neposredno predsedstvo, ker je iz teh dokumentov jasno razvidno. Zanimivo pa je, da praktično nobenega formalnega obvestila nova vlada ni dobila. Vi veste, da meni poslov RTL ni predal, kar pomeni, da tudi takrat nisem bil neposredno obveščen o teh stvareh. Sam sem dobil prve informacije še na svojo lastno zahtevo, ker ti kljub temu, da smo se odločili v takrat novo imenovani vladi, da bomo posle prevzemali naslednji dan, se pravi 18. sem se jaz odpravil kar sam na Štefanovo, oziroma takrat mislim, da je bila Kidričeva. In ker me tam nihče ni počakal, sem enostavno preko dežurnega policista, ki me je počakal, zahteval, da mi stalna služba takrat poroča o teh stvareh. Policija je, ker je tudi razvidno iz teh dokumentov, imela vrsto opravil s tem v zvezi, ne samo, da je obveščala
vodstvo sekretarijata za notranje zadeve, ampak je tudi varovala kar nekaj tega orožja v svojih lastnih skladiščih in je spraševala, kako ne ravna. Takrat smo seveda z navodilom preprečili, da bi iz policije to orožje odhajalo. Obenem pa smo omogočili, da so nekatere občine, ki so bile sicer v veliki manjšini, to orožje skladiščila v prostorih postaje milic takrat. In z tega vidika je seveda bilo jasno, da je ta celoten projekt skrbno načrtovan in da gre tukaj za zelo temeljito razorožitev teritorialne obrambe. Neposredno po imenovanju smo se v skupščinskih prostorih sestali, kolikor se spominjam, v pisarni predsednika Franceta Bučarja, predsednik predsedstva Milan Kučan, Lojze Peterle, Janez Janša in jaz, teh se spominjam. In takrat Milan Kučan ni vedel ničesar povedati o tej razorožitvi. No, iz tega dokumenta je jasno, da seveda temu ni tako. Že prvo poročilo predsedstva je pokazalo, da je bilo predsedstvo obveščeno 15. maja, se pravi neposredno, ko je bil izdan ukaz. V naslednjem poročilu, ki ga je predsedstvo pripravilo za parlament, nekaj mesecev pozneje je bil ta datum popravljen na 17. maja. In pred kratkim smo brali intervju Milana Kučana v delu, kjer je pa rekel, da je bil o tem obveščen 16. maja. No, vsi te dokumenti so v tem zborniku zbrani. Iz tega zbornika je tudi jasno razvidno, kaj vse je bilo takrat storjeno, kako so posamezne občine, posamezne enote teritorialne obrambe to orožje bodi si na žalost v večini primerov spravljale v skladišče jugoslovanske armade, kako so nekatere skušale celo, glede na to, da je bilo to orožje tudi v precejšnjem delu že spravljeno v skladišče jugoslovanske armade, to orožje izuzeti, ampak ne uspešno, kako je prišlo do premeščanja, kako so se nekateri temu opirali, kako so občinske skupščine reagirale, zahtevale pojasnila in podobno. Skratka, mislim, da je to zelo verodostojna ponazoritev okoliščin, ki so takrat v veliki meri begale pravkar imenovano novo skupščino in seveda tudi vlado pri tem, kako naj bi v nadaljevanju ravnala. Hvala. Gospod Krkovič, gospod Bavče je zdaj že precej o tem povedal. Kdo je po vašem mnenju odgovoren oziroma soodgovoren za razorožitev slovenske teritorialne obrambe maja 90? Po strukturah bi naštel, torej, če gremo po vrhu, od vrha navzdol, zagotovo inštitut predsedstva in predsednika, zagotovo vodstvo teritorialne obrambe Socialistične Republike Slovenije na čelu s Hočevarjem, zagotovo tudi tajne službe, ki so takrat eksistirale v državi, ki so za to vedele in jaz mislim, da so bile popolnoma kooperativne za to aktivnostjo. V teritorialni obrambi pa seveda jaz mislim, da vsi tisti, ki so to izvršili hladno krvno kot izvršitev preprostega vojaškega ukaza, kajti vloga vojaka je tudi takšna, vsaj tako jo jaz razumem, da poleg tega izvršuje povelje, o tem tudi razmišlja in da povelje, ki prestopi Rubikon, ga pač ne izvrši na svojo odgovornost. Zato razorožitev teritorialne obrambe ni bila samo razorožitev, tudi takšna zgodba se je že kar desetletja in še več intenzivno prodaja v Sloveniji, da nas je razorožila jugoslovanska armada. Moja trditev je veliko drugačna od tega. Torej seveda ukaz je prišel nekaj iz Beograda, ker je bilo odkudar je bilo seveda vse skupaj centralno vodeno, ampak seveda na operativni ravni, na izvedbeni ravni so ga za mene izvršili tudi tisti poveljniki občinskih štabov, vodje, kot smo takrat imenovali, zaledi, torej logistični služb, varnostni služb v sistemu in vsi tisti, ki so za to vedeli, torej ni šlo samo za izvršitev iz ravni Beograda in za izvršitev se strani jugoslovanske armade, ampak je šlo za kooperativnost tudi ključnih ljudi v takratni teritorijalni obrambi. Zato jaz dokazujem, da je šlo na nek način tudi za samo razorožitev.
Ne samo za razorožitev. Zadnje čase smo pa priča, jaz sem seveda pozorno prebral nastop najpomembnejših funkcionarjev naše države v Pekrah. Mrske prebral in slišal tudi v bližnji preteklosti, kako se nekateri trudijo, da bi to dejanje prikazali povsem nekaj drugega kot to, kar je bilo. Torej, noče se slišati za to, da je to bila razorožitev, seveda je bila, kaj pa je bilo drugega. No, naj vas pa pospomnim na sintagme, ki so po moje takšne vrste, da jim ne bi smeli nasesti za ceno zgodovinskega spomina in splošno za ceno korektnosti razumevanja celotnega procesa. Slučajno ni šlo za kakšen poskus razorožitve, ki se hoče prodajati. Noben poskus ni bil. Slovenija je bila razorožena in teritorijalna obramba Socialistične republike je klavrno propadla kot organizacija. Ljudje so pa nekaj drugega. Iz njih, iz nas, če hočete, tudi sam sem bil pripadnik te organizacije polnih 10 let, takrat konkretno ne več, kajti bil sem 3 leta pred letom 90 načelnik upravnega organa za ljudsko obrambo. Ampak s tem, ko to trdim, nimam čisto nič proti ljudem, ki so v njej delovali in ki se niso prekršili proti zoper očeta, mater in domovino. Imam pa seveda absolutno proti tistim, ki so pač naredili dejanje, ki ga ne znam drugače označiti kot izdajo ali pa vse v zvezi s tem, kar se je zgodilo, tako kot je naslov v tej knjigi vele izdajo. Zakaj pa govorite o bistvu samo razorožitvi? Naj ponovim, zato da, ker je teritorijalna obramba sprejela ukaz, recimo, da je prišel iz Beograda, tako so rekli, jaz tega dokumenta nisem videl, mogoče Igor, ti kaj več veš, skrbem bejeda iz generalnega štaba takratnega JNA oziroma oboroženih sil že leta 90, kakorkoli že je prišel. Prvi, ki je povzročil samo razorožitev, je general Hočevar, takratni poveljnik podsistema. Podpisnik lastnoročni je general Ožbolt, ga imate na knjigi. Oba Slovenca, načelnik štaba, republiškega štaba za teritorijalno obrambo. In potem cela veriga dol poveljnikov, ponavljam, šefov zaledi, šefov varnostne službe, selektivno od primera do primera so različne funkcije angažirali oziroma različne osebe, ki so očitno po liniji zaupanja penali ta ukaz. Če to ni samo razorožitev, potem kjer je boljši izraz od tega? Sami so povzročili, sistem je bil tako postavljen v celoti, pa če hočete od ustave preko zakonov takratne zvezne države in takratne republike do notranjega internega sistema v teritorijalni obrambi, da ko je prišlo pač do trenutka, ko je bil ogrožen sistem kot takšen, se je preprosto potegnila ročna zavora, kot bi rekel, v prispodobi vlaka. V tem primeru pa pač speljali so sistem tako, da so skupaj z roko v roki razorožili lastno vojsko. Danes bi pa radi prikazovali, da je slovenska vojska kontinuiteta s takratno organizacijo. Niti slučajno ne gre za nikakršno kontinuiteto, za absolutno diskontinuiteto. In prvi člen, prvi element v novi dobi snovanja slovenske nacionalne realne sile je projekt manevrske strukture narodne zaščite, ki se poznaje preprosto z nadgradnjo političnega sistema, torej v mislih imam amandma k ustavnemu zakonu iz oktobra meseca leta 90, ne, ko je Slovenija prevzela popolno ingerenco nad lastnim oboroženim silam, je samo pač ta nova struktura prevzela ime teritorijalne obrambe. Meni često kak na škodo v zadnjih 20 letih, ko skušam javno kaj dokazovati, kajti zadeva je tako komplicirana, da ljudje v javnosti težko razumejo, bila je neka teritorijalna obramba prej, potem je več ni bilo, kar je ni bilo, je propadla, se je samo razpustila, tako rekoč, nastala je manevrska struktura in zopet je nastala teritorijalna obramba, razumi, če moreš, jaz razumem, da je to težko, ampak bilo je tako, kot vam to pripovedujem. In potem, seveda, iz nove teritorijalne obrambe, kar pomeni, ne, smo prišli v ime slovenske vojske. Ves čas pa govorimo o eni in isti organizaciji, katere začetek je v projektu manevrske strukture narodne zaščite. Je šlo, gospod Bavče, pri tej samorazvržitvi tudi za strah starih partijskih slovenskih struktur, da bi orožje prišlo v roke nove demokratične zvoljne oblasti, torej da bi se lažje speljal, ki je imela za cilj samostojno Slovenijo? Torej, nesporno je, da so bili cilji Demosa nove vladajoče koalicije in takrat poražene opozicije glede samostojnosti seveda bistveno drugačni.
Nesporno je tudi, da Demos takrat v začetku prevzema oblasti ni razpolagal z velikimi, bom rekel, kadrovskimi in drugimi resursi, s katerimi bi lahko efektivno prevzel oblast, tako rekoč v nekem realnem času. Ta pohod skozi institucije je bil zelo dolgotrajen in vrsta inštitucij, s katerimi je, bom rekel, prejšnja oblast upravljala ves čas v desetletjih predtem, je ostala več ali manj nedotaknjenih. V tem smislu je seveda tudi jasno, da je v Sloveniji ni bila upravljena nobena lustracija, v Sloveniji ni bil izveden noben resen kadrovski prepih neposredno po prevzemu oblasti Demosa. In seveda tudi ključne strukture, s katerimi neka država efektivno obvladuje svoje ozemlje, manifestira svojo oblast in jo izvaja, v tem trenutku samega prevzema niso bile spremenjene in tudi, če se samo spominjate okoliščin, v katerih smo takrat nastopali in kar nam danes mnogokrat uide iz glav, lahko povem samo svojo osebno. Ne samo, da me Tomaž Ertl ni počakal v pisarni in mi predal, pozneje je to pojasneval s tem, da si je predstavljal, da mu ne bom hotel dati roke ali nekaj podobnega, ampak je s tem svojim dejanjem na nek način pokazal, da ne želi obvestiti nove vlade o vseh okoliščinah, ki so bile relevantne, čeprav je vse te okoliščine zelo dobro poznal, še več. Takrat je bil organiziran sindikalni protest znotraj ministrstva za notranje zadeve in ta sindikalni protest, ki je seveda v okoliščinah delovanja sindikatov, ki so bili takrat malo da ne prepovedani, tudi združevanje policistov oziroma miličnikov je bilo prepovedano, še članstvo v mednarodni policijski asociaciji IPA ni bilo dovoljeno. Je bilo jasno, da je ta sindikalni protest znotraj sekretarijata za notranje zadeve organiziralo pravzaprav vodstvo, ne, in na nek način pozvalo k državljanski nepokorščini ključnih uradnikov. To kaže na to, da je seveda v tem kontekstu sodelovanje ključnih akterjev pri razoroževanju ni bilo slučajno, da tu ne gre za neko zmedo, ki je nastala, ampak da gre za oceno, da je to pravzaprav zadnji trenutek, da se to lahko zgodi, preden bi Demos efektivno prevzel oblast. Tudi izgovarjanje na to, da ni bila jasna zakonodaja, kar smo prebrali v tem istem intervjuju, ki sem ga omenjal, je seveda za lase privlečeno zaradi tega, ker je to isto predsedstvo samo nekaj mesecev ali pa bom rekel nekaj dni potem, ko je bila ta razorožitev že opravljena, pa zahtevalo, da se to orožje vrne v skladišča. In veste, kaj je takrat pomenila beseda Milana Kučana v tistem sistemu. Veste, kaj je pomenilo jasno stališče v tej nomenklaturi, ki je bila zelo jasno organizirana in te besede enostavno ni bilo, tega dejanja ni bilo in z tega vidika je bil ta kolaboracionizem, o katerem govori Tone Krkovič, je izpričan zelo jasno, s tem, da pač ni bil nihče ni storil v svezi s tem nič, niti ni v okviru pristojnosti, ki jih je imela še prejšnja oblast 15. in 16. do prisege nove vlade in to prav gotovo spada v del, ki bi ga morali opraviti kot neko nujno dejanje, če gre za razorožitev, kaže na to, da je bila ta odgovornost seveda izjemno velika. In z tega stališča je bil odgovor na vaše vprašanje pritrdilen. Oni so, te strukture so imele zelo jasno odgovornost, ki te odgovornosti niso sprejele oziroma s tem v zvezi niso storili nič, da bi to dejanje preprečili. Hvala. Gospod Krkovič, bi lahko takrat v bistvu preprečili to samo razorožitev oziroma razorožitev? Bi bilo takrat to možno preprečiti? Absolutno, kajti ljudje, o katerih sem govoril, nekoliko podrobneje, v strukturi teritorijalne obrambe, so bili vsa leta po letu 68, od ustanovitve naprej, skrbno kadrovani po takratnih principih kadrovanja.
Biti član Zveze komunistov je bil eno osnovnih kadrovskih pogojev. In tu se ve, da kdo je bil vrhovna avtoriteta in koga se je slišalo formalno, pa tudi neformalno, kajti v bivšem sistemu je bilo to tako. Včasih je bil neformalni glas močnejši, je preglasil formalnega. Tako da tu nobenega dvoma ni, tako kot pač opisuje ta knjiga. Če bi bil po pravem času ustrezna reakcija najvišjega nivoja, bi zagotovo se to morda lahko celoti preprečilo, zagotovo pa, še bolj zagotovo pa vse v največji meri. Kajti, zakaj govorim, no? Še to, če pojasnim, zakaj v največji meri, okoliščina, ki tistega časa v takratni teritorijalni obrambi je bila tudi takšna, da je bilo del skladišč lociranih v kompleksih JLA, no in tam, kot jaz pišem v mojem prispevku, so preprosto razorožili Slovenijo s tem, da so ključ na vstopu v vojašnico obrnili. In to se je zgodilo tudi s to famozno Kardeljevo brigado, ki je imela večinoma razen enega bataljona, nisem preveč učen, bom rekel, od približno 2700 ljudi in obrožitve za njih, jo je ostalo izven kompleksu JLA za približno 400 do 500 ljudi. Bilo pa je to najmodernejše orožje, takšno orožje, kar danes Slovenija lahko sanja in še dolgo naprej lahko. Torej, zato govorim o tem, da morda vsega se ne bi dalo preprečiti, ampak večina pa. Hvala. Zdaj pa prosim novinarje za novinarsko vprašanje. Katja. Pačer, omenili ste ilustracijo, torej je bila napaka tam bila sedena. Omenil sem to kot dejstvo, nisem rekel, da je bila napaka. Sprašujem, če je bila napaka. Torej, nesporno je, da Demosova oblast ni imela kadrovskega potencijala, da bi takrat na vrata nos izpeljala to zgodbo. Drugič, politične okoliščine, ki so takrat botrovale temu, tudi niso omogočale Demosu, da bi ta vprašanja potegnilo na dnevni red tako, kot so jih nekateri v Demosu pravzaprav zahtevali. In samo geslo, ki je bilo zelo spretno in genialno organizirano strani takratne Zveze komunistov, prenoviteljske stranke Milena Kučana v sestopu z oblasti, je to iluzijo tudi znotraj Demosa zelo potenciralo. Namreč izrecno je bilo večkrat znotraj Demosa diskutirano, kako daleč, kako globoko naj gremo v nekaterih spremembah in kako hitro. In vsak naš poskus je bil znotraj opozicije, ki je bila močna. Mi smo imeli na pičlo večino v parlamentu, sploh večino, ki nam ni omogočala zelo pomembnih ustavnih sprememb. Če se samo spominjam svojega vodenja sekretarijata za notranje zadeve, jaz sem rabil 4, 5 oziroma 6 mesecev, da sem sploh dobil človeka, ki je bil pripravljen prevzeti reformirano varnostno informativno službo, bivšo SDV. Ko sem takoj na začetku v tej službi oduzel policijska pooblastila razorožitev, vi, ki ste novinari, veste, kaj pomeni, da sem takrat imel v skladiščih 400 uherjev, ki so jih uporabljali za prisluškovanje, prepovedal vstop v umestne delilnike na poštah, to so bili posebni prostori, ki jih je pošta morala graditi za službo državne varnosti in brez teh prostorov niso mogli dobiti gradbenih dovolenj za nove poštne urade na upravnih enotah oziroma pri državnih inštitucijah. Sem bil takoj strani komisije, ki jo je vodila opozicija, mislim, da je vodil Peter Bekeš, napaden, da razbijam efektivno sposobnost slovenske države. Seveda, ta naša oblast, kakorkoli je bila priborjena na volitvah, je bila v marsikje brez zobi tiger. In v teh okoliščinah je bila ta razorožitev seveda toliko lažje izvedena, ker je celotna ta nomenklatura, ki je predala orožje, pravzaprav zelo jasno prisegla ne samo ustavi in zakonom, ampak tudi personalnim unijam, ki so takrat vodile Slovenijo. To, da je jeseniški štab najprej o odzemu orožja obvestil Staneta Dolanca in ne mogoče svojih nadrejenih, veliko pove o tem, kako je pravzaprav funkcionirala prejšnja država.
In če je beseda ključnih ljudi v tistem trenutku tehtala marsikakšno zakonsko interpretacijo, je seveda odgovornost teh ljudi toliko večja. Wellington je enkrat rekel za Bonaparta, da če se pojavi na bojišču, od tehta 40 tisoč mož. Ljudje, ki so takrat vodili komunistično zvezo komunistov, so bili takrat seveda ključni in njihova beseda je odtehtala marsikaj in predvsem marsikakšen zakon in ustavo. Tako je pač to funkcioniralo. To izkušnjo smo imeli že iz odbora za varstvo človekovih pravic in naprej. Zaradi tega je z tega vidika seveda bistveno bolj radikalen poseg v to kadrovsko strukturo bil potreben in nažalost Demos takrat ni bil sposoben tega izvesti. Gospod Bavčar, če je na primer gospod Kučan bil obveščen 16. maja, ne, kako bi takrat on moral postopati, kaj bi pričakovali? Gospod Kučan je bil, to izhaja iz dokumenta, ki je v tem zborniku objavljen, o tem ukazu obveščen 15. maja, v prvem poročilu, ki ga je predsedstvo dalo skupščini takrat še Socialistične republike Slovenije, je pisalo, da je bil obveščen 15. maja. Težko bi vam zdaj odgovoril, kako bi jaz ravnal na njegovem mestu. Prav gotovo pa je imel možnost, da je vse to, kar je storil nekaj dni pozneje, storil že prvi dan. In če bi se javno postavil takrat zoper odzemanje orožja, ne nazadnje, če nič drugega, z nekega stališča, ki je Slovencem zelo blizu in ki je prislovično, bom rekel, med njimi zelo popularno. To je bilo orožje kupljeno za slovenski denar, za denar Slovencev. In je praktično pristalo takrat v rokah jugoslovanske armade. Se pravi, to možnost, ki je izkoristilo predsedstvo šele nekaj dni zatem, je imelo tudi prvi dan, ko je bilo o tem obveščeno. Pa vendar, temu ni bilo tako in kot je jasno izpričevan takratnih članov predsedstva, jih ni obvestil niti o tem, kar je pač on vedel. To so potrdili nekateri člani, mislim, da Ivan Oman, tudi Dušan Plut, da je njihova obveščenost s tem v zvezi bila nikakršna. To publikacijo je izdala Demokracija. Pri nastajanju tega zbornika nisem sodeloval. Če boste pogledali natančno, boste videli, da noter ni nobenega mojega dokumenta. Zdaj vaše odhode iz gospodarstva, kako pa mislite naprej delati, če se vodaš? To ni tema te tiskovne konference, lahko se poznaj, ki pogovoriva. Ja, kako pa vi ocenjujete vlogo gospoda Kušarja takrat? Iz dokumentov, ki jih je prispeval takratni sekretarijat za ljudsko obrambo, oziroma, ki se je jasno razvidno in iz tega zbornika jasno izhaja, da je gospod Kušar Janezu Janši v predaji poslov zagotavljal, da teh informacij nima. Objavljene depeše, predvsem recimo depeša njegovega oskega sodelavca Bogataja, ki mu je iz Ruš sporočil, kaj se dogaja v šifrirani depeši, kaže, da temu ni tako, da to ni res. Zakaj danes ni tukaj gospoda Janša? Težko je v Ameriki in tukaj. Mislim, da je v Ameriki, ne? Ja. Še kakšno vprašanje? Ali je nekaj, da ste javni poziv vsem tem akterjem, ki so na vrhu na odgovarjali? V vsakem primeru bodo morali pojasniti. Enkrat bodo morali pojasniti, zakaj molk 4 dni. Zakaj niso storili nič v trenutku, ko je bilo jasno, da je na preizkušnji tisto ključno, kar neko državo dela sposobno uveljavljati svoje interese. Povedite, če mi ne bi efektivno znali nadomestiti to izgubo, zelo hitro, v nekaj mesecih, praktično do trenutka, ko smo z ustanovitvijo manevrske strukture
mimo obstoječih struktur teritorialne obrambe in v začetku nekaj mesecev mimo vrha slovenske policije pravzaprav organizirali izjemno vojaško moč, bi se lahko celotna ta zgodba končala drugače. In lahko se vprašamo tudi, ali bi se sploh začela vojaška intervenca, če slovenska teritorialna obramba ne bi bila razorožena. Kajti to bi jasno pokazalo in izpričalo tudi tistim, ki so jo hoteli razorožiti, ne samo to, da teritorialna obramba razpolaga z orožjem, ampak bi pokazalo tudi to, da so ljudje, ki so dobili ta ukaz, bili pripravljeni nastopiti zoper ta ukaz, se temu ukazu upreti in bom rekel, danes ne bi v tem zborniku objavljali večino poročil, ki na koncu govorijo, kdaj je bil in v kateri uri 16., 17., 18. in 19. maja so ta ukaz izvršili. In za, bom rekel, oceno tistih, ki so načrtovali agresijo na Slovenijo, o tem, ali to sploh poskušati ali ne, je poleg števila in bom rekel, efektivne vojaške moči zelo pomembno tudi, kakšno je bilo razpoloženje med ljudmi. In ko so imeli pred seboj oceno, da je velika večina štavov teritorialne obrambe ta ukaz izvršila, jim je bilo jasno in ta iluzija o tem, da bi lahko to uporabili na način, da bi se en del ljudi pravzaprav pridružil te njihovi agresiji in jo pozdravil. Na zadnje, spomnite se letakov, ki so jih takrat metali in ocen, s katerimi smo razpolagali o tem, da pričakujejo, da bodo dobili neko naklonjenost enega dela slovenskega prebivalstva, to potrjuje. Gospod Krkovič, bi želi še kaj dodali? Ja, morda, še lahko pokomentiram. Torej, v kontekstu, kar zdaj razlagamo, seveda samo dopolnjujem, in ostiram mogoče še kakšne drobne trčice, ki do zdaj niso bile strte. S tem namenom sem vas, spoštovani, tudi dal danes pismo, ki sem ga javno objavil leta 1993. Iz tega dela, iz tega pasusa, ki sem tudi z markerjem poudaril, je razvidno, da sem se leta 1990 z določenim namenom srečal na tajnih lokacij z pokojnim generalom Svarunom. Ta pogovor je bil temperan in namerjen v povsem nekaj drugega. Seveda pa je bilo povedano marsikaj, tudi iz naslova, kar danes odstira v neko tenčico iz tega naslova, kdo je bil obveščen, kdo ni bil, kdaj je bil in tako naprej. Samo v tem delu lahko vidite, razen če domišljite, da sem si vse to spomnil, pa mi verjemite, da si nisem. Iz tega je jasno razvidno, da mi je general Svarun takrat povedal, da so se seveda naskrivaj, neuradno. To je tisto, neformalno. Ali pa, kot sem prej hotel reči, če bi se slišal glas partije in to v dobrobit tega, da se ne razoroži, bi bil ta tudi uslišan, pa ga ni bilo. Ker ti ta glas partije se je ustvarjal tudi na formalnih forumih partije in izven njih. No, in en tak neformalni forum partije je deloval tudi tako, kot tu piše, skratka na določenih lokacijah, najčešče na Gorenjskem, kot je bilo povedano, nekje okoli Gozda Martuljka, so se dosredno dobivali generaliteta Jugoslovanske armade, slovenskega rodu, imenujem Jerkiča, Petriča, se spomnim, pa še tudi ostali, oziroma verjetno vsi upokojeni generali na slovenskega rodu, in so se z najvišjimi funkcionarji takratne države o marsičem pogovarjali in dogovarjali. In iz tega je razvidno, da so se pogovarjali tudi o temu, kaj Slovenijo čaka. In torej, jaz sem prepričan, da so informacije o tem, da se namerava, da se pripravlja razorožitev, morda s kakšnim bolj blagim izrazom podano, ampak zagotovo to je bila dana že ne samo 2 ali 3 dni prej, kar se zdaj preklamo, 4 dni prej, ampak jaz sem prepričan, da v mesecih šteto prej. To je moje prepričanje. In mogoče še na generalno opažanje. Zdi se mi, da je šlo za naslednji fenomen v tistem času, da ljudstvo ni sledilo partiji, ampak da je partija sledila ljudstvu. To je možno paziti pri marsičem prej, pred razorožitvijo. Jaz mislim, da odhod partije iz Beograda pomeni točno to, tudi o tem se veliko pogovarjamo zadnjih 20 let, kaj je zdaj to pomenilo, za kakšno
veliko patriotsko dejanje ali pa ne vem karkoli drugega. No, jaz osebno vidim to tako, kot sem povedal, da je partija sledila ljudstvo, kajti izbire druge ni bilo. Tako jaz to nekako zaznavam. In za isti fenomen, dobesedno isti fenomen gre pri razorožitvi. Dokler je še kdo mislil, jaz nikogar danes, ko ste opazili in ne želim osebno imenovati, kajti sem še vedno profesionalno v vojski in si tega preprosto ne bom dovolil, ampak namik je pa dovolj očiten. Ne. Čakalo se je preprosto, če ta razorožitev in kaj po njej sledi, morda bo učinkovala, bi se pač tisti situaciji prilagodil. Potem, ko se je pa hitro videlo, da to tako ne bo šlo, ker tega narod ni dovolil, seveda so se pa kakšne reakcije tudi naredile par dni pozneje, ki niso imele pa pravzaprav več nobenega pomena, če smo zelo pošteni. In razorožitev Slovenije se je zgodila, je bila definitivna in brez reakcije takšne, ko smo jo speljali pod znano pod nazivom SNZ, bi ostali brez realne sile. O tem bom še seveda v drugih poglavjih veliko svoje knjige govoril. Ne? In hipoteza ni daleč, kaj bi se zgodilo. Logično, če bi napadlo to, kar je Igor v uvodoma razlagal, zakaj je s kakšnim namenom se pa je razdružilo. Zato, da bomo lažji plen. In bili bi zelo lahki plen. Jaz ne trdim, da Slovenija ne bi bila samostojna, tega si preprosto ne moram dovolj trditi, ampak bila bi pa morda samostojna za bistveno višjo ceno. In tudi Slovenija bi imela, če ne bi stvari tako pripravili, kot so vse pripravile, kot smo jih pripravili, bi imela svoje Vukovarje, svoje Srebrenice in vse tisto, kar se je globoko na teritoriju Jugoslavije in Balkana dogajalo, bi se zagotovo dogajalo v Sloveniji. Ne pozabimo, da balkanska vojna se je začela v Sloveniji. Najlepša hvala. In to z razorožitvijo, tako, še to želim poudariti. Jaz razorožitev vidim kot prvo zelo uspešno operacijo jugoslovanske armate, ki so jo seveda uspešno izvedli za slovenskimi kolaboracionisti skupaj. Hvala. Še gospod Balčar bi nekaj dodal. Sej, tu sem ravno nisem vprašal. Torej, lahko upravljamo besedo kolaboracija? To je angleški koren besede, lahko pa sodelovanje ali pa ne vem kako. Lahko si kakšno drugo izraz spomnimo, ampak gre pa za isto stvar. Igor, vidno je. Kratko, kolateralno bolj vprašanje. Kako pa ocenjujete recimo takraten odziv medijev, bi rekel na to, rekel bi, razložitev ali pa samo razložitev slovensko, ja. Mene vprašate. Bom zelo direktno izstrelil res z občutkom. Jaz imam občutek, da so takrat mediji bolje reagirali, kot bi danes. Zanimivo. Ja. Jaz sem, kar zadevam tega zadnjega vprašanja, ki mi ga je postavil Igor, jaz še danes, ko gledam nekatere stvari, nazaj vidim, kaj vse sem zamudil takrat v teh medijskih nastopih, koliko teh ključnih stvari nismo imeli niti časa prebirati in kako slabo so delale in takrat pravzaprav niso obstajale neke PR-ovske službe v takratni vladi. Verjetno je temu je več razlogov za to, ne? Ampak to, kar sem želel posebej izpostaviti, sta dve okoliščini, na kateri ob tem, ko danes govorimo o orožju, kar je v javnosti in v medijih nepopularno, kar je vezano z uporabo sile, ki v vseh teh mednarodnih in siceršnjih principih nikoli ni deležno nobene resne podpore, čeprav seveda brutalni fakti mednarodne politike vedno dokazujejo nažalost nasprotno, bi vam rad povedal, v kakšnih okoliščinah smo se znašli neposredno ob agresiji. Vi veste, da smo imeli na ravni notranjih in obrambnih ministrov in dogovor s Hrvaško o vzajemnem informiranju, pomoči, asistenci v primeru agresije jugoslovanske armade. Vi veste, da nas je neposredno ob agresiji v bistvu počakal faks generala Špegla, ki je zelo jasno povedal, da z besedami momci sad ste sami, in pozneje, ko nam je pojasnil, da je imel izrecno ukaz strani Tužma, da ne smeje storiti nič v zvezi s tem. Povedal bi vam še nekaj drugega. Eno od sosednjih držav nam je ves čas priprav na osamosvojitev in seveda tudi v sodelovanju med strukturami iz sosednje države omogočala radarsko sliko celotnega jugoslovanskega ozemlja do letališča v Bihaču. Mi smo razpolagali v trenutku, ko nismo imeli svojih kapacitet za to, da smo lahko spremljali gibanje jugoslovanskega letalstva sliko iz sosednje države,
ki je bila v koordinaciji, ki sem jo vodil, 24 ur na razpolago. V trenutku, ko je jugoslovanska armada izšla iz vojašnic na Vipavi, je ta slika ugasnila. Hočem vam povedati, da mednarodni principi, ki veljajo in načelna podpora in, bom rekel, vehemenca, s katero je razvita in demokratična Evropa podpirala takratno pomlad narodov, je eno. Medtem, ko gre za dejansko asistenco teh istih demokracij, nastajajoči novi slovenski državi, nekaj popolnoma drugega. V trenutku, ko, je, ko gre za res, je več ali manj jasno tudi zgodovine, da gre za tvojo lastno sposobnost, da si sposoben v tistem trenutku reagirati brez efektivne pomoči. In takrat je, dobro se spominjam, ko so operativci, ki so na tem delali, poskušali priklicati te operaterje v sosednji državi, da nam, kaj se vendarle dogaja, da je slika izginila. In sem jim že po dveh minutah rekel, da naj se ne trudijo za manj. Zato je, ker je bilo jasno, da je v tistem trenutku bilo vse odvisno od nas samih. In v tem kontekstu je razorožitev in seveda poznejša usposobitev manevrske strukture in celotnega obrambnega sistema dobi eno popolnoma drugo dimenzijo. Hvala. Če kakšno vprašanje. Tem pa najlepša hvala vsem, ki ste prišli in